danes me pa neki glava ne oboga, pa nasploh počutje. Tako da sem ostal gor, počivam, mislim zdaj, da bom jedel. Sem rekel, da bolj da gor ostanem, ker s takim počutjem nijem kje dol iskati. Tako da sem rekel, da bom ležal, pa upam, da bo čim prej boljš. Je malo preveč zrasla zgleda, pa je raznesel. Težiš. Menjava ležišč. A hočeš kaj, ker greva v loka? Kaj? Če hočeš kaj, ker greva v loka? Ni treba nič, hvala. Čau. Včeraj sem vam nekaj pozabil reči. Ful lepo vas bi prosil, da pol, ko boste nalepke dobili, ko vam bo jih poštar dostavil, če bi bili tako prijazni, pa mi kakšno slikco poslali, da vidim, kam jih boste nalimali. Hvala. V glavnem. Daj to, kakšen sem je. V glavnem, za danes bom vlog zaključil, tako da se vidimo jutr. Zdaj, kje bom, a bom tamle ležal v postelji, ali bom pa dol v delavnici delal. To bom pa še jutri videl. Lepo se imejte. Čau.